Lep pozdrav tudi z moje strani, hvala za vabilo na nocojšnjo okroglo mizo, ki ponuja zanimive teme in tudi osebna razmišljanja, ne samo nas teh tu kot sogovornikov, ampak pravzaprav vseh, ki ste se udeležili te okrogle mize. Jaz povezujem upanje predvsem z pozitivnimi stvarmi, s pozitivnimi cilji, ki si jih človek zastavi običajno tako v življenju in upanje pomeni hkrati tudi neko aktivno delovanje. Ja, dobro večer tudi v mojem imenu. Zahvaljujem se organizatorjem za vabilo. Zame pravzaprav upanje predstavlja eno osnovno gibalo tako osebnostnega kot splošnega razvoja. Skratki, upanje je pravzaprav želja po neki spremembi, kot sta predhodnika povedala, po večini primerov v nekaj boljšega, drugačnega. Brez upanja je pravzaprav se ne zgodilo nič. Kot je rekel župan, sedel bi se in pogledal, kaj se dogaja okrog mene, nič pa ne bi sam naredil. Seveda upanje se spreminjajo tekom razvoja vsakega posameznika ali družbe in so zelo, zelo različna. Upanja je, kot je rekel župan, umirala zadnja. Jaz ne bi rekel ravno, da upanje umre zadnje, ker imamo žal v naši neposredni okolici, v tej družbi, v tej državi, kar precej ljudi, ki so dejansko upali in se morda ne samo po lastni krivdi znašli v nezavidljivem položaju. Zaupanje je pravzaprav popolno upanje, je predaja, morda bi to najlažje videli recimo z primera očeta in otroka. Oče ima v rokah otroka in tega otroka meče v zrak. Otrok se smeji in se tega veseli, ker v bistvu popolnoma zaupa. Je povsem predan očetu in ve, da ga bo, na njega se zanese in ve, da ga bo oče vedno ujel, zato bo treščil na tla. Ve pa otrok, da lahko trešči na tla, zato bo verjetno, če bi ga nekdo drug metal v zrak, potem kričal, ne bi pustil tega oziroma bi se jokal. Jaz sem pa narave zaupljiv človek in se mi zdi, da brez tega, da si zaupljiv, sploh ne moreš normalno funkcionirati. Če pogledamo, zaupanje je izjemno pomembno v družini, ker bi vsi vsakem dvomi in se ne bi zaupali, ne vem, kakšna bi bila ta harmonija. In popolnoma enako je seveda v službi, moja je še malce specifična, kar se tega tiče. Preprosto moram zaupati sodelavcem in zaupam, čeprav se zavedam, da je v bistvu odgovornost na meni. Ja, jaz mislim, da je zaupanje predvsem treba najprej zaslužiti, odslužiti in nenehno potrjevati, tako v osebnem življenju kot v službenem. Za vodje v določenih velikih gospodarskih sistemih se seveda zaupanje nujno potrebno, ker enostavno vsega ne zmoreš sam biti fizično in psihično. Vendarle pa angleški pregovor pravi trust is good, control is better, se pravi, zaupanje je dobro, kontrola je še boljša. Skratka, neka mešanica enega in drugega pri delu mora biti. Zaupanje svojih poslovnih partnerjev, zaposlenih, potrošnikov in vsega ostalo se seveda ustvariš skozi čas z zagotavljanjem tistega, kar si pravzaprav obljubil. Jaz sem imel sreče, da sem zaposlen v podjetju, ki si je ustvarilo že v prejšnjem časih precejšnjo mero zaupanja in je bilo pravzaprav nam na nek način lažje samo nadgrajevati tako zaupanje. Jaz moram reči, da ima naše podjetje še posebej tujini status zaupanja vrednega partnerja, zato ne nazadnje še ostajamo in delujemo v mednarodnem okolju. Mi delamo katastrofalno napako že več kot desetletje, da za ministre imenujemo neke strokovnjake, kao strokovnjake.
Jaz se spomnim prejšnjega ministra za okolje in prostor, ki je bil predstavljen univerzitetni profesor kot strokovnjak. Za takšen resor ni strokovnjaka na tem svetu, ker v okolje in prostor spada tako urbanizem, kot meteorologija, varstvo okolja in ne vem kaj še vse ne. Minister je povsod po svetu politična funkcija, ki mora imeti, politični funkcionar, ki mora imeti menedžerske sposobnosti. Veste, če postavite za ministra profesorja, ki celo življenje komandira sebe, pa mogoče še imel kakega asistenta, pa še to ne, zdaj pa postane šef enega ministerstva, ki zaposluje 1200 ljudi, kak lahko pričakuješ, da boš iz frizerskega salona začel voditi Cinkarno. Ne gre. Ne gre. In to delamo že več kot 10 let. Jaz sem že takratnem predsedniku vlade, ministru Roku, rekel, da naj kar vlado ukinejo in na Ljubljanski univerzi naredijo katedro za vladanje, ker so bili vsi vzhičeni, koliko ministrov pa profesorjev, doktorjev znanosti. Imam veliko spoštovanje do njih, ampak v politiki pa niti eden izmed njih ni naredil nekega vtisa name. Pa verjetno tudi še nekoga drugega ne. Kakšno je po vašem mnenju realno stanje glede korupcije v Sloveniji in kje so največje pasti morebitnega koruptivnega dejanja, ki seveda nima zaupanjem, ravno nasprotno od zaupanja? Jaz mislim, da kar se tiče razširjenosti pojava korupcije v tej Sloveniji vendarle malce pretiravamo. Verjetno se vsi spomnite ankete, ki je bila kakšnega pol leta nazaj narejena. Mislim, da med gospodarstveniki in politiki, neka evropska institucija je delala, kjer smo pristali na predzadnje mesto med 200 nekakšnih državami na svetu, tam nekje kot Somalija, pa tiste najbolj koruptivne države. Po eni drugi analizi, ki jo dela Evropski statistični urad, je Slovenija, kar se tiče držav za korupcijo med boljšimi državami, v zgornji polovici evropskih držav. Kot ste sami rekli, je verjetno res problem, da je danes praktično že vse korupcija. Bom povedal en primer. Pred časom sem bral monografijo krajevne skupnosti Hudinja, kjer so pač ljudje opisovali različne dobre izkušnje iz preteklosti. No in tam je ena gospa povedala, kak lepe spomine ima na drugo gospo, ki je, ker je pač delala na stanovanjski skupnosti, pomagala priti do stanovanja. Hvala vredno dejanje, gospa je še danes hvaležna, je za to pohvala, ampak pomislite, v teh časih, če bi to naredil, je pa to kaznivo dejanje. Mariborski župan je bil na prvi stopnji obsojen, zato ker je direktorci predlagal naj da službeno stanovanje, ne ukazom, pa predlagal na 7 mesecev zapora, ne pogojno. Se pravi, ravnanja ljudi, ki so bila pred časom še družbeno sprejemljiva, tudi pozitivno sprejeta, smo jo zdaj v teh časih označili za korupcijo.